vprašanje bo mečkovo zaključek tega, kar smo do sedaj govorili. Imam namen potem čez en mesec pa spregovoriti o krščanstvu, res krščanstvo kot razodeti vir. Kajte to, kar smo do zdaj govorili, smo govorili bolj tako z filozofskega vidika, to, kar lahko človek čisto razumsko o teh stvarih, predvsem, kar zadeva Boga, svet, spozna, ne da bi se opirali izrecno na svetopismo. To imenujemo nekako naravna teologija, lahko tudi, ali pa filozofska teologija, ali kakorkoli že. In to bom danes skušal povzeti skupaj. Imate sliko, eno staro sliko stvarnika, ki je geometra. To sem si pa časih tako predstavljali. Pač malo slikovito. Potem bi pa še zadnje predavanje, čez en mesec, bi pa posvetil utemeljenosti razodetja. Krščanstvo pa ni vera, ki bi se jo lahko filozofsko ali pa z razumom dokopal do tega, kar je bistveno krščansko, kajti krščanstvo temelji ne na naravi, ampak na zgodovini, na zgodovinskih dogodkih. Zgodovinski dogodki so pa seveda, če so se zgodili, so se, če se niso, se niso. To ne moreš tako raziskovati, kako naravo. Naravoslovje, fizika, pa kakoli že, astronomija, geografija, geologija, kakoli že, to je pač tisto, kar človek lahko raziskuje z nekim znanstvenim raziskovanjem, razmišljanjem, ne glede kje, pa ne glede v čem. Medtem, ko zgodovina se pa nanaša na neke dogodke in zato je zgodovina, zgodovinopisi je drugačna znanost, kot pa naravoslovje. Zdaj, tisto ne bomo šli, ampak pa nekatera pravila tudi in tistim pravilom ustreza torej tudi razmislek o krščanstvu. Še posebej bom skušal govoriti tudi o vstajenju, o Jezusovem vstajenju, kot seveda tistem, kar je najbolj odločilo za krščanstvo, ampak to se ne da kako iz narave sklepati, to so zgodovinski dogodki, ki so se zgodili, če so se zgodili. Recimo, naravni zakoni so vedno veljavni, da kamen pade z določeno hitrostjo, pod določenih zakonitosti, to je vedno in povsod res. To lahko ponoviš. Naravne zakone lahko ponovite in lahko preverite. Medtem, ko zgodovinski zakon, zgodovinski dogodko pa ne morate ponoviti. Ali je Napoleon bil, ali ga ni bilo, pač. To se ne da z ponovitvijo preveriti. Se pravi, naravne zakonitosti se s ponovitvijo lahko preverijo, medtem, ko zgodovinske pa ne. Zgodovina se ne da ponoviti. Zato pač je to nekaj drugega in krščanstvo je zgodovinska vera. Judovstvo in krščanstvo je zgodovinska vera. Medtem, ko razna druga verstva so pa seveda naravna verstva, se pravi, temeljijo na opazovanju narave. No in danes mi smo večkrat povzel to, kar smo doslej govorili in sicer bom pa izhajal iz Svetega pisma, iz pisma Rimljanov, mislim, da sem že zadnjič prebral, ampak moče se malo ponovilo, samo se ste že moče kaj pozabili. Saj jim je to, kar je mogoče spoznati o Bogu. To pravi Pavel, piše kristjanom v Rimu, o poganih, o ljudeh, o nekristjanih, o poganih. Saj jim je to, kar je mogoče spoznati o Bogu, očitno. Sam Bog jim je namreč to razodel, namreč razodel po naravi. Kajti od stvarjanja sveta naprej je mogoče to, kar je v njem nevidno z umom zreti po ustvarjenih bitjih. Se pravi, to, kar je v Bogu nevidno,
Seveda zadeva preko narave in to lahko z umom zremo, se pravi, ko opazujemo stvari okoli sebe. V njih se razodeva Bog. Njegovo večno mogočnost in božanskost. Zato so ti ljudje neopravičljivi. Če namreč ne verujejo. Čeprav so namreč Boga spoznali, ga morali spoznati, ga niso kot Boga slavili ali se mu zahvaljevali, namreč so postali v svojih mislih prazne in nespametno srce jim je utemnelo. Domišljali so si, da so modri, pa so podobili in veličastvo nemilivega Boga zamenjali z upodobitvami milivega človeka in ptic, četironožcev in plazilcev in tako naprej. Ljudje so bili namreč do, znači, posledi Pavel je jud, ne, in to ta pravi jud, prepričan jud bil, ne, farizej, najbolj fundamentalistična smer v judovstvu so bili farizeji. In so pač bili odločni nasprotniki kakršnega koli upodabljanja Boga, tako kot danes še vedno muslimani, imajo otok, stare zaveze. In so torej bili zelo kritični in so tudi naučevali včasih iz Boga, nekako so neumni, da častijo bogove v podobah raznih živali, bikov, kač in tako naprej, skratka, se Bog ne more biti nekaj takega. Torej, judovski monoteizem je bil tudi zelo, kot se pravimo, ikonoklastičen, se pravi, proti upodabljanju Boga. Imel zelo močno zavest, da je Bog nekaj veliko večjega kot katerakoli podoba na svetu in zato je bila celo prepoved, da bi Boga skušali kakorkoli upodabljati in to še danes velja pri muslimanih. Muslimani nimajo nobenih slik, v svojih pa je samo ornamente, razne druge take. Ja, ornamente, samo ne, pa okraske, ne pa kakšnih, ne upodabljajo ni česa. Se pravi, apostol Pavel tukaj trdi, da je mogoče z razumom na osnovi tega, kar vidimo, priti do nekega spoznanja Boga in to boljšega, kakor pa je to zabili Boga. Torej stvarstvo. Stvarstvo je knjiga Boga. So pa tri področja stvari. Neživa narava, bi lahko rekli, neživa narava, živa narava, se pravi rastline in živali, tukaj na čebelca, in potem seveda človek. Svet je vse, kar je, neživi in živi svet. In seveda, v zgodovini se je, lahko rečemo, zelo o tem razmišljalo, kje so zdaj, kako se te tri področja med seboj ločujejo. Neživi svet, se pravi, mrtvi svet, negibni svet, snov, materija, ne, ki nima v sebi nobene lastne energije, oziroma ki se ne giblje z lastnimi silami, potem živi svet, področje življenja in potem seveda človek. In v starem svetu so predvsem videli največjo prelomnico med neživim svetom in živim svetom skupaj s človekom. V modernem času pa vidimo prelomnico ne toliko med neživim in živim, pač pa med nečloveškim, lahko rekli pa podčloveškim, nekatere rečejo infrahumanim, in pa človeškim svetom, se pravi svetom duha, človeka. Da je to tista velika prelomnica, preko katere ni mogoče samo sebe iti. Se pravi, svet, človek se torej loči, človek se loči od ostalega dela sveta, stvarstva, v katerem živimo. In sicer se loči po čem? Loči se po zavesti, človek se zaveda, torej ne samo da ve, ampak tudi ve, da ve. To je važno, ne? Ne samo da ve, ampak ve, da ve. Pa ne samo to, celo ve, da ve, da ve. Ne? Zdaj, ko vam to pripovedujem, da človek tisti, ki ve, da ve, se pravi, jaz vem, da vem, da vem. Ne? Človek lahko samemu sebe navzoč. Ne? To je zavest. Biti sam sebe navzoč. To je razlika med živaljo in človekom.
žival, master, kaj ve, ampak ne ve, da ve. Ne. Potem se loči po svobodi. Se pravi, da se lahko odloča. Lahko premišljuje, se razumno odloča na osnovi svojih razlogov. Ve, kaj dela in ve, zakaj dela. Dobro, včasih masi, kaj naredimo mehaniko, sploh ne mislimo na to. Ne? To je pač navada, ampak takrat, ko gre pa za pomembne stvari, takrat pa seveda zelo premišljujemo, kaj bi naredili in včasih tudi vemo, kako je odločitev težka. Se pravi, človek je svobodno bitje, ki ne samo da masi kaj ve, ampak tudi lahko na to reagira tako ali tako. Svojo situacijo, svoje stanje, v katerem se znajde, se ga zaveda, se čuti izzvanega, da na to reagira ali pa mora reagirati zaradi tega, kar je pač gre za njegovo življenje in se pri tem tukaj torej odloča. To je svoboda, svobodno odločanje, to je tega, kar seveda druga bitja ne poznajo, druga bitja so vodena, ne? Jih vodijo pravzaprav razne že naravnave v njih in pravzaprav tudi nimajo kaj se odločati veliko. Ravnajo pravzaprav tako, da ukazujejo, kot rečemo, nagone. Ne? Se pravi, neke že ugrajeni mehanizmi, ki jim pomagajo pač. In ti mehanizmi imajo samo eno glavno namen, ohranitev, se pravi, samo ohranitev. In potem tretja stvar, ustvarjalnost. To je še posebej v modernem času, to je povezano tudi seveda z razumom, zavestjo, z svobodo, ustvarjalnost, ampak ustvarjalnost je nekaj posebnega. Človek je namreč edino bitje, ki lahko naredi nekaj novega, kar še prej ni bilo. Zato ima človek kulturo. Človek je edini, ki ustvarijo kulturo. Kaj je kultura? Kultura so tiste stvari, ki so narejene od človeka. Bodi si, da so to materialna kultura, kot rečemo, ali civilizacija. Torej, mi pri nas razlikujemo civilizacijo pa kulturo. V anglosaksonskem svetu govorijo o kulturi, tudi v smislu civilizacije. Civilizacija ali kultura, dobro. Navadno, kultura v ožjem pomenu pomeni bolj umetniška ustvarjalnost, ne? Ampak je ustvarjalnost. Ne? Ampak tudi stroji, mehanizacija, gradnja, vse to, znanje, predvsem tehnika, ne? Tudi to je stvar človekove ustvarjalnosti, ni sicer v ospredje lepota, kot v kulturi v tem ožjem pomenu besede, ampak je prav tako stvar, to je tisto, kar je človek naredil, česar v naravi ni. In človek tudi na osnovi tega, kar so prejšnje rodove naredili, dela naprej si in ustvarja nekaj, kar še prej ni bilo. Tega žival ne zna. Zato tudi živali nič novega ne ustvarjajo. Vrabci pojejo več čas enako, ne? Se ne naučijo nobene melodije na novo. Ne? Potem tudi, ko delajo štorklje svoja gnezda, nimajo recimo enega gotskega stila, pa baročnega stila, svojih gnezd, ampak delajo svoja gnezda, odkar so štorklje delajo tako. Ne? In tudi, ko se nič ne naučijo, ko pridejo na svet, že znajo, da bo neč šolo hoditi. Mi pa bomo v šolo hoditi, ne? Ampak mi se naučimo nekaj novega. Skratka, človek je torej tisti, ki je ustvarjalen in človek je edino bitje torej, ki lahko naredi nekaj novega. Sveti Avguštin je to tako lepo povedal, pravi, da bi ne bil Bog edini stvarnik, je ustvaril še nekoga, ki lahko naredi nekaj novega, se pravi človeka. Predvsem ena zelo znana filozofinja judovskega rodu, Anna Arendt, je veliko o tem pisala v svoji knjigi Človek, Šumom Hodiši. To je ena zelo znana filozofinja, ki je veliko pisala tudi o totalitarizmu in tako pač ljudi.
To je ustvarjalnost. In pa seveda ljubezen. Ljubezen, ampak ljubezen v smislu žrtvovanja samega sebe, podarjanja samega sebe, v tem pravem pomenu besede, ne samo pač veliko erotična ljubezen, pa smo neke vrste erotiko poznajo tudi živali, v neki vrste. Ampak res osebna, medosebna ljubezen, medosebno spoštovanje in to, to pa seveda živali tega ne poznajo. Ljubezen, sem že zadnjič govoril, vam nekaj bom danes ponavljal, ampak tista, ob tistem bi se lahko, bi lahko eno celo predavanje na to zgradili, na tisto, ko sem danes razlagal Pascala, ne? Če se spomnite. Pascal razlikuje tri ravni. Raven telesne veličine, raven mišljenja in raven ljubezni. Telesna veličina, to so pač velike dimenzije, ne? To so velike dimenzije grovja, vesolje in tako naprej, ne? Materialnost. Potem druga, pa to je materialna velikost. Človek pa sposoben to z razumom dojeti, ne? To je pa mišljenska raven, duhovna že, lahko človek to razume. Ampak to še nič ni pravi tretja raven ljubezni, je pa nekaj tretjega, to je pa nekaj čist posebnega in to je pa nekaj celo nadnaravnega pravi in je večje kot seveda kot mišljenje in seveda kako je mišljenje večje kako zgolj naravna velikost, tako je tudi ljubezen nekaj posebnega, ta sposobnost imeti rad, sposobnost spoštovanja, sposobnost dialoga, sposobnost žrtvovanja za drugega, je nekaj, kar bi se te apostol Pavel rekel, kar niti vedno logično, ne, kar dansko presega logiko, ker ljubezen se, prava ljubezen je odpuščanje, zna tudi odpuščati, zna ljubiti zastojn, brez kakršnega daj dam, to zna se žrtvovati, tako kot Jezus na križu, in to pravi apostol Pavel, ne, to je za pogane neumnost, to je za logiko nespametno. To ni ekonomično, ni logično, logično je daj dam, toliko ti meni, jaz toliko tebi, ne. Odpuščati, imeti rad celo svoje sovražnike, to je pa nekaj, kar presega celo človeško pamet. Tega je človek sposoben, seveda sposoben ne samo od sebe, ampak je, je sposoben, vendar je bilo za to potrebno, potrebna posebna intervencija Boga, da nas je v tem do konca utrdil in poučil in nam daje moč, da lahko to delamo. To je pa krščanstvo, to je pa ljubezen. Kratka, to so tiste nekatere temeljne značilnosti, recimo, ko bi še govoril, vsem bi še spadalo k ljubezni, bi spadalo tudi, recimo, pogovor, komunikacije. Ljudje si lahko izmenjujemo svoja mnenja, se družimo drug z drugim, ne moramo drug z drugim biti in tako naprej. Veliko je teh vidikov človekovega duhovnega življenja in seveda različni avtori, različni filozofi, pač različne stvari povdarjajo. To, recimo, to je ta paleta stvarstva in zdaj, kam je zato danes, kako zdaj ta svet, se pravi, narava z ene strani in človek z druge strani, kako to govori o Bogu. Kako lahko, zdaj, postavljajo, jaz bom pač razvila na dve področji, področje narave, tako podčloveške narave in področje človeka. Najprej, kar zadeva bivanje narave sveta. Mislim, da sem to že zadnjič malo omenjal, ampak je prav, da se to strnemo. Tukaj je najbolj prva stvar, ki je tukaj pomembna, je pojem prigodnosti. Tega nisem govoril, ne? Ja sem že. Nisem. Beseda prigodnost je ena beseda, ki je drugače v vsakdanjem pogovoru ne boste nikoli slišali. To se skoraj ne uporablja, ta beseda.
Je pa za to naše razmišljanje temeljnega pomena. Je tipično filozofska beseda, v latinščini je to kontingentnost, pa zimo to drugih jezikih je glavna latinska beseda. Mi smo to prevedli z prigodnostjo. Kaj je prigodno? Prigodno je tisto, ki se prigodi. Je pa kaj pa? Tisto, kar se prigodi, ni nujno, ker če bi bilo nujno, bi vedno bilo. Se pravi, ni nujno, lahko bi ga ne bilo, pa vendar je. In kaj je prigodno? Vse je prigodno. Vse, karkoli je na ljubem svetu, je prigodno. Vse to mi čutimo, samo znamo tako povedati. Ne? Vsi to čutimo, da bi, lahko, da bi nas lahko ne bilo, pa smo. Lahko bi nas ne bilo, pa kljub temu smo. Nismo pa nujno. Nobena stvar na tem ljubem svetu ni nujno. Nujne so samo nekatere resnice, ampak to pa niso stvari. To so pa samo misli. Recimo, nujno je, da je 22. Nujno je, da je vsota trikotnikovih kotov enaka dvema pravi. Nujno je, da je celota večja kot del. Če je celota, celota mora biti večja kot njen del. Ne more biti en kos torte večji kot pa celota. To so nujne resnice. To ne more biti drugače tako kot je. Če je celota, celota in če je del, del, potem je jasno, da je celota večja kot del. To je nujno. Ne more biti drugače kot tako. Če bi ne da rekel, da je lahko drugače, bi rekel, da smo malo stavo pa nekaj nekaj, ne mislim, nimaš klikir, da te pravi. Se pravi, nujne stvari so res, ampak to niso stvari. To niso tako mizal, to je pač v naši glavi. To je nujno. Od stvari, ki bivajo, ki pa dejansko obstajajo, tako kot mi obstajamo, je pa čisto vse prigodno. Vse je prigodno. Prigodno je, to je napako, prigodno je, kar je, pa bi lahko ne bilo, kar ni nujno. Vse je prigodno, samo nekatere resnice so nujne. Zdaj pa, kako zdaj to govori, kaj da to zdaj iz tega sledi? Iz tega sledi, da ta svet, takšen kot je, ker je prigoden, se pravi, lahko bi ga ne bilo, pa kljub temu je, se pravi, da mu še nekaj manjka. Pravi, da za svoje bivanje, za to, da je, ker pač ni samo od sebe, ker če bi bil samo od sebe, bi bil nujen. Ker ni samo od sebe, mora biti od nekoga. Iz nič ni nič. To je jasno. In zdaj, glede tega, imamo različne teorije. Prva teorija je, recimo, materializem in panteizem, ki sta pa zelo različna, ampak sta si podobna. Ne? Češ, da je vse, kar je, da je kozmos večen, da je vesolje večno, ampak to je nekako, da je materija večna, ampak ni pa nujna, torej tudi temu, če bi vedno bila, zakaj pa je potem vedno je, če pa za čisto vsak njen del bi lahko ne bil. To je materializem, pač razlaga te stvari z večnostjo ali pa z nujnostjo snovi, čeprav danes glede novih znanstvenih teorij, pa o velikem poku, pa vse te, so te stvari, so nekdanja materialistična stališča predvsem zamajana, ne? Ni tako, več tako. Preprosto te stvari zagovarjati tukaj, kaj je nastalo, kaj je bilo, tavamo pred sebe temi. Ampak to so znanstvene teorije, ki govorijo o tem, kako so se stvari razvijale. Mi pa smo tukaj na osnovi filozofije, ki pa ne govori o tem, kako so stvari, ampak zakaj so stvari, ali pa odkot so, oziroma kaj je tisti zadnji razlog, da sploh kaj je in ne nič. Zakaj je raje nekaj kot nič? To pravi Leibniz, to je velik filozof, pravi, to je največje, najtežje vprašanje in to ga tu ponavlja za Heidegger. Materializem pravi, da je materija večna in da to so tudi stari grški filozofi, tudi Aristotel, so pač tako učili.
А він пак дає, дає космос, дає, дає все, що купає божанство. Де то Бог і де то тіста нуйна стварність, ки то ве сама себе пач є од векома, і за то є нуйна, і не пач, пач є. Все ка є, є віч. Пантеїзм, де все божанство, матеріалізм, де все матеріально, бісто не бачите, бісто не розлики. Med panteizmom, to su samo prošanje besed. Panteizem pomeni, Bog je vse, Bog je narava. Ni, ni drugega Boga, kako svet, ko takšen je Bog. To je panteizem, vse je Bog. Ampak, je pa, nek, pa tu neke vprašanje ostaja. Ne? Kako to, da se potem, če je svet večen, ni že do konca razvil? Zakaj še vedno traja ta razvoj? Potem na to potem odgovarjajo zopet nekateri z večnim vračanjem. Če da se narava, da nekako svet, kozmos je tako kot neke vrste se razvije, pa skup pade, pa spet na novo začne, pa to ciklično. Ne? Se ponavlja, se obnavlja, se razvije, dok vrha pade skupaj, potem pa zopet je ono novo in tako nedogled. To je večno vračanje enakega, to so že učili stari stoiki, stoiki smo že malo govorili, in v novejšem času nič. Zdaj, to, ta teorija, to bi bila edina, to je edina alternativa. Druga alternativa pa je, da je stvarnik, od katere, ki je bistveno različen od sveta in od katerega je vse. Tretja varianta ni. Samo med tema dvema je treba izbrati. Vse druge teorije so bolj ali manj variacije na isto temo. Se pravi, malo drugače povedo isto misl. Ampak bistveno, bistvene razlike ni ali materializem, ali panteizem, kar je praktično bilo na isto, se pravi, svet, ali pa kozmos, vesolje, vse to, kar vidimo, pa tega, kar nik ne vidimo, to se večno obnavlja, giblje in to je to. To seveda tiste, ki pač iz tega javnega razloga ne priznava od tega sveta drugačnega počela, bo drugo ne preostane. Kako ta teorija. Tukaj v takem pogledu ni prostora za človekovo dostojanstvo. Zakaj ne? Ker človek pa je po svoji naravi je enkraten, je neponovljiv, je zaradi sebe, je ciljni sredstvo, ima dostojanstvo človeške osebe, torej ne more biti igrača, s katero bi se vesolje igralo. Se pravi, če, je, če bi to bilo res, potem bi seveda mi ljudje bili neke vrste plesen ali pa misleče trs, tako so to so razne take prispodobe uporabljali razni pisatelji ali misleci, ne? Se pač smo se pojavili po neumnosti, po naključju, imamo tudi po naključju ali pa po neumnosti vsega skupaj pa zginili. In bo vse skupaj zginilo, se bo dobro vse začelo na novo. In moče se bomo spet pojavili čez ne vem koliko milijard let, ne? Se bomo spet, bomo spet tukaj sedeli, pa bomo spet se pogovarjali o tem. Ja, to so učili, večno vračanje tiste enakega. Ne? To je niče jasno zagovarjajo, tudi stari stoiki. Spet se bo vse na novo začelo in mi se bomo spet tako tukaj srečali, pogovarjali, a pa se začeš. Stotine milijard let. To zakrapamo še časa. Ne? To je ena varianta, ena možna varianta. Je samo potem, narodno je to, potem človekovo dostojanstvo popade. Ne?
Pod tim toka mislimo da smo nismo, ne, pa se mi danasko hvalimo sami sebe, da smo neke enkratnega, neponovljivega, neke jedinstvenega, neke vredne, neke apsolutne pozornosti, kajti že smo igrača vesolja, zakaj ne bi potem tudi bili igrača kogakoli drugega še, ne, samo vesolja. Tudi politikov, tudi ekonomistov, gospodarstvenikov in tako. Pa smo igrača, bolj nismo to, kar pravimo, da smo. Druga varianta, edina varianta, ki je, je še, pač druga alternativa, pa je, da je za tem, kar je prigodno, če je čisto vsaka stvar prigodna v tem svetu, in seveda vsaka stvar je prigodna, bi lahko ne bila. Potem dejansko s tem, ko rečemo, da to več čas traja, še nismo odgovorili, če je čisto vsaka stvar taka, ki bi lahko ne bila, potem tudi celota taka, da bi lahko ne bila, potem še vedno nismo odgovorili na to, zakaj bi to moralo biti. Edina druga možnost pa je, da stvar prihaja, da stvarstvo, mislim, da vesolje, da vse to, kar smo, narava, kako že hočemo reči, da to prihaja od nekoga, od nekod drugot, da je počelo. To imenujemo počelo. Počelo je tisto, od koda nekaj prihaja. To je počelo ali princip. In da je to nekdo, ta pa je nujen, po svoji naravi je nujen, ne more ne biti, je drugačen od nas. Je nujno popolnoma drugačen od nas, tako da nekaj razumeti ne moremo. On je počelo, v katerem imamo mi svoj izvor. Zdaj je pa ta izvor mogoče razumeti na dva načina. In v zgodovini sta bila taka dva načina. Zakaj to poudarjam? Zato, ker če vidimo, kako eni trdijo, pa kako drugi učijo, potem boljše nekako uvidimo tisto, v čem je posebnost našega, ko lahko z nečim konfrontiramo, z nečim razlikujem. Ena teorija je tako imenovano izhajanje ali emanacija. To je pač latinska beseda spet. Emanere pravi izhajati. Se pravi, da svet izhaja iz Boga tako podobno, kako potok izvira iz izvira. In imate nekatere teorije, predvsem novoplatonstvo, pa še kakšne druge teorije, da je torej za vsem tem neka stvarnost, ki je različna od našega sveta in svet izhaja iz nje, kot sem rekel, podobno, kako potok izvira, reka izvira iz nekega izvira. Če je to tako, če po tem modelu, če po tem muštru bi lahko rekli, ne, če po tej schemi, po tej prispodobi potoka, ki izvira iz nekega izvira, mislimo tudi nastanek sveta, ali pa nastajanje sveta, potem je značilno kaj? Da je med izvorom, med počelom in tistim in svetom neko nadaljevanje. Kako? Kako da se popkovina ni pretrgala? Je sorodnost, izvir pa potok sta si sorodna. Ne? In seveda, tako kot izvir ne more ne dajati potoku vode, ne, nujno, iz izvira nujno teče potok ven, tako bi tudi svet nujno prihajal iz tega izvira. Drugi način, kako si predstavljamo stvarjenje, nastanek sveta, je pa to, kar imenujemo stvarjenje v pravem pomenu besede, to pa nekaj podobnega kot umetniška stvaritev. Kaj je pa
Kaj pa potem, če to predstavljamo se? Potem pa pridemo do tega, da je med izvorom in svetom prekinitev. Ne, ker ko lončar naredi lonec, ga postavi in lonec stoji sam. Ni, nekako preveše, če smem tako reči, popkovino. Ne? Se pravi, pride do neke prekinitve, potem med izvirom in potokom je sorodnost, nadaljevanje sorodnost, tu je pa različnost, podarjam. Slikar ni isto kot njegova slika. Kipar ni isto kot njegov kip. Lončar ni isto kot njegov lonec. Med njima je velika razlika, podarjamo. Ne? In pa seveda svoboda. Tu je nujnost, tu je pa svoboda. Vidite, to sta dva načina, kako si predstavljamo nastanek sveta, ki sta med seboj zelo različna. In potegnata za seboj zelo različne posledice. V prvem imamo, kot sem rekel, nadaljevanje, sorodnost, nujnost vsega, pravzaprav je potem svet neke vrste podaljšek Boga. Tako kot je reka podaljšek izvir. Tu pa imamo sedaj stvarjenje kot, lahko rečemo neke vrste rokodelstvo ali pa umetniška stvaritev, nekdo nekaj naredi. In ko tisto naredi, da tistemo samostojno življenje. Lonec ima svoje samostojno bivanje. Ni več povezan z svojim lončarjem. Ali pa slika ni več povezana s slikarjem. Živi svoje, mislim, živi, ima svoje lastno bivanje, svoje lastno usodo bi lahko rekel. Ne? In to je svoboda podarjena. In pa, kot sem rekel, različnost. Veliko večja različnost, kot pa v prvem primeru emanacije ali izhajanja. In imamo recimo indijska verstva, ki pravzaprav govorijo o emanaciji. In tako da bi takih nazorov, ki pojmujejo nastanek sveta kot neke vrste izhajanje iz nekega prapočela, iz nekega praizvora, nekega zadnjega, ne? Takih imamo veliko. Tudi v filozofiji, kot sem rekel, predvsem novoplatonstvo je bilo. Novoplatonstvo to je bil nauk, ki se je nekako širil tam po leto 300 po Kristusu. To so bili, Plotin je bil glavni predstavnik, ki so pa zapravo platonsko filozofijo na novo. So se bolj imeli za Platonove učence, ampak so po svoje šli. In je ta novoplatonska filozofija imela zelo velik vpliv na krščansko teologijo do leta 1200. Leta 1200 je potem nastopilo, pač so odkrili Aristotela in potem so uvedli Aristotela za neke vrste osnovo krščanske filozofije, ampak novoplatonstvo, seveda so ga malo pokristjanili, novoplatonstvo je še danes osnova pravoslavne teologije. Na vzhodu je še vedno novo platonstvo, tisto, kar je. Še vedno osnova za razmišljanje. Tudi velike cerkvene očetje, kot velike Kapadočane, se pravi, sveti Bazilije, sveti Gregor Nazijanški, sveti Gregor Niški, to so recimo ti temelji, ki so polagali temelje krščanske teologije na vzhodu, ti so bili nekako usmerjeni novo platonsko. Nekaj vprašati. Ja. Pol pri tem izhaja, pol je človek nujen, kaj? Pol je človek, ja, nujen. Bolj ali manj nujen. In tudi v človekovem življenju je vse nujno, namreč, ker potem se Božja nujnost preseli tudi v človeka. To pa ni res. Seveda ne. Ne, se ne reče, da so ti sveti očetje to učili, ne? Seveda so malo pokristjanili, ne? Se pravi, so namesto tega že sveti Avguštin, zelo pač zelo pokrščansko smo jih razumeli. Ampak inspiracija je bila novoplatonska. Platonova pa novoplatonska. Niso pa seveda teh stvari učili krščanski novoplatoniki. Torej, rekel sem, predstava stvarjenja je bolj ustrezna. Zakaj? Zato, ker bolj poudarja človekovo svobodo,
In pa seveda tudi svobodo stvarjenja. Ker lončar lahko naredi lonec, ali ga pa ga ne naredi. Slikar lahko naslika, ali ga pa ne naslika. Medtem ko izvir, pa ne more ne dati vode. Ne? Voda nujno izvira. Se pravi, tukaj, na ta način, ko si predstavljamo, ker vedno si seveda predstavljamo stvari na osnovi nekih naših izkušenj, ki jih imamo. Ne? Tega, kar mi vidimo, potem se pa potem skušamo predstavljati, zdaj pa nekatere predstavljajo se bolj ustrezne, druge pa niso ustrezne. Ne? In seveda, tukaj predstava stvarjenja kot neke vrste umetniškega ustvarjanja je bolj ustrezna in tudi, tudi našemu lastnemu občutju, da je bolj ustreza naši svobodi, našemu svobodnemu bivanju, so postavljeni tudi naši lastni odgovornosti, tudi naši različnosti, mi nismo Bog in med Bogom in človekom je velikanska razlika. Smo postavljeni na svoje noge. In to je judovsko in pa krščansko, se pravi svetopisamsko ponovanje stvarjenja. Ko Bog ustvari svet in ko ustvari človeka, ga postavi na njegove noge. Zdaj pa ti furaj naprej, bi lahko rekli. Ne? Zdaj pa ti vozi naprej. Ne? Zdaj pa ti bodi naprej. Tako kot medtem, ko ne, reka je pa skos odvisna od svojega izvora. Torej, predstava stvarjenja bolj ustrezna in zato rečemo, ne prihajamo iz Boga, ampak od Boga. Ne? In tisto, kar je tukaj zdaj najbolj pomembno, je v taki perspektivi, če tako stvari razumemo, moj Bog se spažimo vse, je Bog res transcendenten, kar pomeni, je vedno večji, kot pa to, kar mi lahko tukaj na tem svetu doživljamo. On je res onkraj. No in iz tega izhajajo potem tri vrste teologije. Če bi zagovarjali panteizem, panteizem ali pa materializem, znači bi recimo rekli, pa da je vse božansko, potem je Bog samo podaljšek, ali pa smo, potem je Bog pravzaprav takšen, kot je svet, potem je pravzaprav Bog takšen, kot smo mi in takšen, kot je narava. To je vse božansko, to so pa tudi potem, lahko rečemo, razne poganske religije, ki pravzaprav bogovi so bili ravno tako neumni, pa ravno tako pomenkljivi, pa ravno tako grešni, pa ravno tako lumpi, kot smo mi. Ne spravi, potem je Bog čisto podoben nam. Potem ni nobene bistvene razlike med nami in Bogom, ali pa med nami in božanstvom, vse tako, tako se božanstvo. Potem ni Boga, pravzaprav, Bog je samo neko ime, to je recimo na osnovi enoumija, pomeni iste stvari, kot jih mi doživljamo, veljajo tudi za Boga. To pomeni enoumija, zapravi, isto, ista, ne, to ni tisto enoumije, ko so govorijo danes, da je bil čas komunizma, čas enoumija, da so vsi morali isto govoriti, ne, pa isto misliti. Ne. To pomeni, da v istem smislu Bog diha tako, kot mi dihamo, recimo. Ne. A pa da v istem smislu Bog tako živi, kot mi živimo. A pa da v istem smislu se Bog tako jezi, kot se mi jezi. A pa da v istem smislu Bog kot mi, Bog ljubi, kot mi ljubi, v tem. To je bilo potem enoumje, isti pomen pomeni to. Ne? Iz tega potem izhajajo razni antropomorfizmi, kaj je to, ne? Ko si Boga predstavljamo preč po človeško, ko se sploh ne zavedamo, da je velikanska razlika med Bogom in nami. In da torej tisto, kar velja za nas, ne velja za Boga. In obratno. In da torej ne moremo kaj tako preskakovati in si Boga predstavljati preč po svoje, po domače. Kar seveda mi vedno delamo. Starčko od brata. Ja, recimo vse, en kup stvari, recimo, ena največjih neumnosti, ki ravno izhaja iz teh antropomorfizmov in ki je bila dosti krat, mogoče celo se vi v šoli smo slišali, je bila ta misel, da čim več pripišeš Bogu, tem bolj samega sebe osiromašiš. Čim bolj bogatega Boga imaš,
tem večji revež si. Črta. Ampak, kaj to pomeni? To pomeni, kako da bi Bog pa mi bila neka vezna posoda. Čim več je venem, posodi, tem manj ostane v drugi, pa se bi tako gor podol. Ne? Sveda, čim bolj bogatega kralja imamo, potem toliko, samotno so podložniki malo bolje revni, ne? To je res, ja. Ne? Ampak, v bistvu pa to ne drži. Že dejansko, že med nami ljudmi to ne drži. Če je nekdo zelo učen, pa če potem ne pomeni, da so drugi ob tem bolj neumni. Učenost enega ne pomeni, nima za posledico neumnost drugih, ampak to je obratno, od tiste učenosti enega še drugi profitirajo. Se pravi, ampak to so nas včasih, to imate prefojeno, pravko pripravljeno, pravko se pravi. Češ človek pripisuje veliko lepih stvari Bogu in s tem osiromaši samega sebe. To sploh ne more biti res. Mi se ne moramo želiti nekega revnega Boga, zato bomo mi bogati. To gre sicer, če imamo denar, to so pač omejene količine, ampak da bo to zavelja za materialne stvari. Za duhovne stvari pa to sploh ne velja. Predvsem pri znanju je to najbolj jasno. Če imate vi en zelo učenega, če sta dva se učita, pa če eden zimo, zelo napreduje, to ne pomeni, da potem zaradi tega drugi manj ve. Kvečemo, še on se pravi ob njem še kaj nauči zraven. Kratka, to, da bi velik Bog, da bi Bog, recimo res veličanstveni Bog, pomenil, imel za posledico enega človeka, kot enega reveža, kot enega osiromašenega, olopanega, to je bila ena neumnost, ne, ki so jo učili na veliko. Češ torej, če hoče biti človek, nekaj veljati v svojih lastnih očeh, mora črtati Boga, ker da Bog ogloži. To je ravno tako, kot če se imata dva rada, da bi potem drug drugega ogrožala. Če eden napreduje, prav pa drugi nazadoval. Ni res. Če eden napreduje, bo ob njem tudi drugi napredoval. Kratka. Mi si veliko krat nakopljamo nekatere probleme, ko razmišljamo o Bogu in nas, ki izhajajo samo od tot, da se ne zavedamo, da je Bog nekaj čisto drugega, kot smo mi, in da se torej moramo vedno vprašati, ali jaz sploh tako prav mislim, če tako mislim, in če sem res dovolj upošteval, da je Bog, če je Bog Bog, potem mora biti zelo, zelo drugačno od nas. Negativna teologija. To je pa ena teologija, ki je izhajala iz tistega, kako sem rekel, novoplatonstva. Novoplatonstvo ni bilo vedno dosledno v sebi. Ki je rekla takole. Mi ljudje je jasno, da tisto, kar mi vemo, kar mi poznamo, to je ta svet. Bog je drugačen. Ampak mi Boga ne vidimo, Boga ne direktno, neposredno nimamo kontakta z njim, tako da bi ga lahko spoznavali, spoznavali to mizo. Se pravi, jaz ne moram o Bogu vedeti nič, kakšen je, samo eno stvar lahko vem, kakšen ni. Gotovo, da ni rdeč, gotovo, da ni trd, gotovo, da ni 20 metrov visok, ne, to je gotovo, da ni tako. Skratka, to so smiselne trditve, da rečemo, kaj Bog ni, kaj pa v resnici je, pitaj Boga. To je pa dovoljna negativna teologija, negativna zato, v tem smislu, ker pravi samo negativni stavki, se pravi stavki, ki imajo ni. Negativni stavki, zanikalni stavki, samo nikalni stavki so upravičeni o Bogu, kaj pa v resnici je, to pa mi ne moramo reči. Mi lahko samo rečemo, to ni, pa takšen ni, ni toliko težak, ni toliko, se pravi, vse te materialne lastnosti, ni takšen, kot smo mi, tako ne misli kot mi, ne govori tako kot mi, skratka, to, kar
Все то, кар лахко ми о нас самих повеймо, то не веля за Бога, кер є превелик да би лахко бюка такага. То не лахко о Богу говоримо само то, кай Бог ні, то ма смисел, кай па в ресниці є, нам па пополно на ухая. Бог є нескончна скривност. Сведа, та теорія є била зло помембна в згодовині і многі містики со то упоштевали і на то тему є досвіда огромно стварі написано. Негативна теорія, ки є ще данес, зацімо, в Словенії і тренутно негдо, ки є зло близо тей негативної теорії, та туди, зацімо, в православ'я, на всходу, дома, в Словенії, я знову, що заговорив як Горас Куцянчич. Це нам словенський філософ, який знову ліко приваю, класна стоїть приваю, зарядно, зацімо, Невічега, новоплатоника, хрещанського, Діонісія, Ареопагіта і так далі. То є, що бачимо, та смір, як превладувала в хрещанській теології все до Томажа Аквінського. Томаж Аквінський є па погрунтом еноства, це па аналогії. Весь є, Бог є поповнома другачен. Ампа чи речемо, де чисто-чисто другачен, потрібно па просто вечні. Чисто-чисто другачен, потім ніч не вимо, потім я позабрану велик прошай, великий ікс, па німаш казні. Чи чисто-чисто другачен. По другій стороні, туди, чи си представлено Бога Негово ствоєння як неке варсте умітнішка ствояльност, умітник, алі па рукоделец, пусти слідове на своєм дивлі. Ні чисто, чи право є, коли сам преподавив, да є мед умітником по Негово сліко разлика. Мед лонцем глинастим і лончарієм є, зведа, грозна разлика. Ні па поповна, кер чи є лончар добр, бо не право лонц не по, чи є слікар добр, бо не право ліпо сліко, і сам не весте, да сак слікар ма свій стиль, і да лахко обметності згодовинові, чи неко сліко віді, рече, а то є па Рубенс, а то є па не вим, то є па Мікеланджело, то є па Грохар, то є па Якопич, не? Тако й препознаю, хто є хто. Се прави, да вендале ні чисто-чисто различно. Неке па не є. І те, то є тісто, кар є потім значимно за католішку теологію. Наук о аналогії. Подобност, по мене аналогія. Є нека подобност, та світ, в котрім живімо, па і ма неке слідове Бога. І то се потім па уєма з святописемсько твердитвєю, да є Бог уставив чоловіка по своїй подобі і слідчності. Тобто, прецем, чоловік є в некім смислу подобо Бога. Тобто, ле нісмо поповнома туйці. Нісмо абсолютні туйці. Кечо би бліо абсолютні туйці, потім се нам Бог туди не могло розводити. Потім не би було напевне шансе да прийдемо в стик. Представляєте, цим окрашим проблем би був, чи би се зелі появили марсовці тук на Руцелі. Хто би їх застопив? Чи прийде його китайці, се ще не кам застопиш з ними, не? А па і з ким, як до коледжа, па чи па має життя окрашну культуру? Чи би ще па марсовці сем? Як би се ми з ними спорозуміли? Имамо не скупне. Они би вето учини би мели, как ще би били. Ама би бил препад непримирно вече. И како би потем сплох пришли в стих с друг с другим. Но да само присподоба, не? Че би, ама че би, че би било тако, ко учи от тиле, потем би бил, е потем е ще вече препад, абсолютен препад, непремостиви препад, med Bogom in svetom, potem dejansko Bog. Ali je, pa ni se tak, ne, nič ne pomeni. Nobena komunikacija ni možna.
На куанології той удав'я світ є Божа слід, чоловік є по Божа подоба. Не? Світ є само слід, то є бач мало менше подоба. Не? Ще видно па остане, да є Бог севеда трансцендентна своєму задничному знаку, як мені трансценденця, мислим, да сте си запомнили, яка то трансценденця, не? Млеко, кок вече існе. Када млеко прекипи, то є трансценденця. Млеко трансцендира лонець, не? Вече існе. Га є превеч, га лонець не може заобсичи. Бог є превелик, наш розум га не може заобсичи. Наш розум красно заобсеже математику. Усе, кар є розсежно, кар є математично, кар се да мірити, кар се да тектати, кар се да штети, то наш розум абсолютно обвлада. То заобсеже. Ко па гре неке другега, неке вечега, же ми люди се мед само тежко застопимо, кар ще не Бога. Се прави, наш розум є нареєн за обравнаване матеріальне стварі. То па перфектно функціонува і за тоді технологія, техніка, знаност, то нам, по-домаче речено, лавка. І ту смо тоді екзактні, натанчні, і ту ні нобених розхаян, за то, кар є все ясно, і наш розум є тукай, кот на лашта є за то. Друга подручя бивання со пажи, тежя, за розуміти, а пасо. І є па треба розуміти, бо ні ова другого ородія, кот наш розум си пач помагамо, кот ви не знамо, а пак севеда, то заведамо, да, да па ні то то, не, пак добро. Пак имамо больше, кот розум, па себе мамо з ним помагати, та почемо другим. Не весі го докачу, не весі го мені інтуїцію. Іста па є, а пак се така інтуїція, па ні за досаг дан. То є, Бог є трансцендентен, є видно онстран, in tisto, kar bi jaz rad danes dopovedal, Bog ni poleg sveta. Mi si vedno predstavljamo, to je ena naša, naš antropomorfizem, ne? Se pravi naša, kako bi rekel, ko ne moramo iz svoje kože ven in si predstavljamo svoj po človeško. Ne? Jaz sem poleg te mize, ne? Jaz sem poleg vas. Ne? Smo drug poleg drugega. Bog pa ni poleg sveta. Zakaj? Če bi bil poleg sveta, bi bil na isti ravni kot svet. Pa bi bil nekdo bistvene razlike. In potem se, če bi bil Bog poleg, bi bil omejen s svetom. Tam, kjer je svet, tam ni Boga in tam, kjer je Bog, tam ni sveta. Bog ni, in Bog se s svetom ne sešteva. Ne, ni svet in Bog skupaj. Ne morate se števati. To pomeni, Bog ni poleg sveta, kot pravi apostol Pavel, v njem živimo, se gibljamo in smo. Ampak to ne pomeni, da smo z njim, da smo z njim pomešani. Ampak ravno njegova različnost je v tem, da je večji kot smo mi. Ne pa, da je poleg nas. Njegova različnost od nas je seveda veliko hujša kot to, da bi bil poleg nas, to je, da je večji kot smo. To je, Bog je drugače drugačen od sveta, kot so stvari v svetu drugačne druge od drugih. To je zdaj malo kunšto, to vem. To sem jaz mojim študentom vedno, ko sem še bil profesor, vtepal v glavo, ne, do onemoglosti. Ampak če to nekaj razumete, kaj to pomeni, potem ste bistveno razumeli, zakaj gre. Namreč, poglejte, kako se mi ljudje, pač kako se stvari v svetu razlikujejo druga od drugih. To, da sem jaz tukaj, vi ste tam, da ste vi toliko stari, jaz sem pa toliko star, da ste vi toliko težki, jaz sem pa toliko težek, da imam jaz to bolezen, ki je vi nimate, kaj jaz sem, skratka. En kup takih značilnosti ima eden, ima drugi, po njih se razlikujemo med seboj. Ne? Spravi, eden je nekaj, druge pa nekaj drugega. In s tem eden je omejen, tako omejen, drugi je pa drugače omejen. Se razmejujemo, se ločujemo, razlikujemo, ne? Razločujemo pred seboj. In tako smo drugačni drugi od drugih. Se izključujemo, bi lahko rekli.
се изключуємо. Один смисло, то там, де це є, другий не може бути. Се изключуємо. Се изключуємо, але сполако тока смо. Бог па ні на так начин другачен от света. Бог се па не изключує із света, да е лавко то. А па свет се, по свету се не треба изключувати от света, да е лавко другачен от Бога. Се прави, Бог є другаче другачен, на друг начин другачен, кот со стваји ве свету другачен други от други. Зато нам е лавко ближје, кот смо ми самим себе, не да би заради тега се ми едноставно згубили в нем. То е тешко разумети, ама вене тешко разумети, треба се рано завејати да е Бог некој, че е Бог Бог. Че е Бог Бог, не? Потем мора бити другачен од света. И то тако другачен, другачен, ке че ни, потем па ни Бог, потем е па свет, мислим, па е па неке светнега, посветнега, неке световнега. Не? И сведа, че Бог Крис исти први, задни извор, мора бити другачен, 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 кој со ствари другачен е другия од друг. С тем се ще кончам, видим да бом пач данес, не бом мога идти вече напред, с тем кончам смотаностям. Тоа е, зле съм говорил о тем, како е Бог извор, стварник, како с Богом отговаряме на прашање от код е свет. Кога е свет пригоден, ке би га лавко не било, па клуб те му е, се прави да нема разлога за своје бивање во самим себе, ке че би имел разлог за своје бивање во себе, би бил нуен, ке разлог за тоа да е целота веќе код дел, има целота само во себе, ке е целота, целота, и ке е дел, дел, мора бити целота веќе од дел. Тоа каже нуено, има само во себе свој разлог. Так што код е. Свет па равно, па наше битие, па змално вред, основано так и да нимамо разлога за то да смо да, смо да обстаемо саме в себе. И потем ми ведно бли, ке би та разлог ведно мене. Се прави да е некто друг, и тисти друг мора бити зело, зело другачен од нас, да е лавко рести исти извор. То е за прашање од код свет. Тук мене, то е с тем одговаря на прашање стварјање, озирома прашање од код свет. Je pa ima sveče nekaj drugega, še eno drugo značilnost, ki kaže na Boga, ne? To je pa to, kar imenujemo smotrnost. To je ena beseda, Slovence, ne vem zakaj Slovence, nimamo svoje lastne besede za smotr ali pa za cilj. Cilj je nemško, smotr je slovansko, tretje pa ni, ne? Grška beseda pomeni telos. Telos pomeni cilj. Tele je pa daleč. Zdaj imate televizija, telefon, kaj že, telegraf, pa še tele, vse kaj je tele, telekomunikacija in tako naprej. To je vse ista beseda, ne? Se pravi, telos pomeni cilj, tele je pa daleč. Vprašanje je to. Та свет, такшен колкото обстаја, имаше една значилност, с кативо опозарја на некај веќе од себе, то е па то, да то кај се догаја в свету ни на клучи, ни една слепо, слеп тјавен дан. Ампе да се ствари догајају, че гледамо обстајање света, свет е смислен, е логичен, има неко уреденост. Уреденост и туди смислен е развој. Наспротно е механицизм, механицизм очи слепо на клуче, телеологија е грчка беседа за смотаност, тоа е само пач беседа. Не, то не теологија, пач па телеологија, исто како телевизија, пач исто. Исто беседа. Се прави смотр, па не одамо за тоа. Прашање е само тоа.
Zakaj, kaj pomislimo oko, oko in jaz? Ali če pristajam na mehanicizem, ali pa na slepo na ključe, rečem, ker imam oko, gledam. Če pa pristajam na smotrnost, smiselnost, smotrnost pa rečem, gledam, oziroma oko je zato, da gledam. Se pravi, oko je bilo narejeno z namenom, da gledam. In se je tudi razvilo zato, da lahko vidimo. Se pravi, smisel očesa je v tem, da služi našemu gledanju. Če pa tega ne rečemo, potem pa rečemo, če pa... Ja, slučajno se je zgodilo, da imamo očet, zdaj pogledamo, kaj pa če še imaš, ne pa pogledaš, ne? Ali se nam je oko razvilo zato, da lahko gledamo, ali pa se je zgodilo po naključju, da se je razvilo, pa pogledamo, ne? Če že žlih imamo, ne? Kaj zdaj, ne? Kaj se vam zdi bolj? Ali gledamo zato, ker imamo oči, ali pa imamo oči zato, da gledamo? Ali, ali. Je to res izključujoče? Je to res nujno izključujoče? Ne, zapravo izključujoče, ne, izključujoče, dopolnjujoče je, ne? Zapravo, imamo oči, oči so se razvile, zato, da gledamo, je namen, namen, ko je pač prišlo do razvoja, je ta razvoj imel smisel. Ta razvoj ni bil po naključju, a pa ta razvoj je imel smisel, da pride do tega, da bomo lahko gledali. Cilj. Cilj, ne? Smisel, cilj. Tukaj vam dam, zdaj, to je, v znanosti je to danes zelo debatirano, ne? Večina znanstvenikov dejansko ne zagovarja teleologije, spet pa ne morejo čisto mimo posledi pa zmislijo na besedo teleonomija, ampak da, to so. Samo dva pričevanja. Alfred Kastner je bil Nobelovec za fiziko, mislim, da je na 50. dobil Nobelovec za fiziko. On je, recimo, rekel v eni knjigi, pač samo kot prispodobo. Pravi, če bi, mislim, njegova prispodoba je zdobre. Pravi, če bi prišli na Luno, na ono skrito stran Lune, in bi tam našli eno tovarno, avtomatično tovarno za izdelavo aluminija, take, ki obstajajo danes, že ne? Enostavno, tam so ene lopate, ki kopljajo boksit, potem to vse gre avtomatično naprej, računalniki to vodijo in potem pride do pač procesov, elektro, kaže, električni elektroliza, kaže, in potem na koncu letijo ven kosja, pa plošča, pa palice, aluminija. Če bi tako tovarno našli na drugi strani Lune, kaj bi rekli? Da so tukaj nekoč bili eni ljudje, ki so to tovarno postavljali. Nobenemu ne bi prišlo na pamet, da bi rekel, to je pa po naključju nastalo. In pravi, Kastner, vsak list, pa vsako živo bitje je nepomembno bolj zamotan proces, kakor proces ene avtomatične tovarne aluminije. Vsaka živo bitje je bolj komplicirano, bolj zamotano, bolj zahtevni proces, kakor pa proces avtomatične proizvodnje aluminije. In torej, ali je to nastalo čisto po naključju? Jacob je bil pa en mikrobiolog. Je pa tudi, ampak Kastner se nima za kristjan. Pravi, jaz jim pač o tem smo, mislim, ampak neka smiselnost mora biti, ne? In Jacob isto, ne samo za ateista. Ampak podarja aritmetika in čas nasprotujeta, da bi lahko celotno, celotno razvoj tega, kar na svetu in vesolju, pripisali samo na ključ. In zdaj podarja, da je vsak živi organizem, recimo, ne? Vsak živi organizem je sistem pod sistemo. Kaj se to pravi? To se pravi, da če se neka stvar razvija, se morajo vsi podsistemi sinhronizirano razvijati, ker drugače pride do neuravnovešenosti in živo bitje propade. To je tako kot
Če bi vi dali v en avto, kažem, delega fičo, ta Fordov motor, ne, to avto ložene, ker je treba potem, če imaš močne motorje, treba tudi drugačne razmeti, treba drugačna kolesa, treba vse drugače pol. Ne. Se pravi, če eno stvar spremenite, možete istočasno spremeniti vse ostalo, ker drugače bo to drugače stvar ne gre skupaj. Ne. Se pravi, in vsako živo bitje je sistem pod sistemom. Se pravi, taki. In če se neka sprememba zgodi v enem podsistemu, se mora ustrezna sprememba zgoditi tudi v drugem podsistemu, da potem stvar gre res, da se razvija pa se izboljšuje naprej. Drugače je naključna izboljšava, recimo, do naključne izboljšave v enem je dejansko rušilna zaostala za celoto. Zdaj, to pa ni mogoče te sinhronizacije pod sistemom, uglašenosti pod sistemom, pa ni mogoče seveda drugače razložiti kako tako, da je razvoj bil nekako načrtovan ali pa usmerjen, ali pa da se vine v neko smer. Če pa neka stvar vine v neko smer, se pravi, da je razvoj ni zgolj naključen, ampak da je bil usmerjen. Smer razvoja obstaja. Smer razvoja obstaja živih biti in ta smer je kaj? Vedno večja kompleksnost. Vedno večja kompleksnost, ki seveda doseže svoj vrhunec v človeku. In tudi, če se je razvoj živega, torej, mi nismo v krščanstvu ali pa nimamo nobenega težave z evolucijo. Za smislo, češ, da bi bili mi včasih so nam celo politiki so nam hoteli potakniti, to, da smo mi kreacionisti, da nasprotujemo nauku o razvoju živih biti. Ne? To ni res, to nam potika. Ne? So nekatere protestantske sekte v Ameriki, fundamentalistične, ki pravijo, da je treba učiti in da je treba zagovarjati, da je svet nastal v šestih dneh. To nekateri učijo, ne? Ampak to ni nikoli, še dolg časa ni to v katoliški, a pa tudi v drugih takih teologijah, nauk. Ne? Se pravi, razvoj lahko je in razvoj, to je vprašanje znanosti, ampak ta razvoj ni naključen. Ta razvoj je bil usmerjen in ne moremo reči, da ni razvoj življenja vendar le težil k temu, da pripelje na koncu do človeka. Da je res rino v to smer, tudi če so bile kakšne stran poti, ampak se tam ostalo, pa razvoj je šel naprej. Tako kot ena reka, ki pač hoče priti dol in tudi če čas imamo zaide, pa se zopet poišče nazaj, da gre tja, kamo mora priti. Razvoj je bil usmerjen. In cilj razvoja je bil pripeljati do človeka. To seveda ni stvar znanstvenika, ampak našega razmišljanja, ker smoter cilj ni vzrok, znanost razlikuje vzroke, ampak cilj deluje na vzroke.